Stranka Mira Cerarja nadaljuje pogovore z Desusom, SD-em, Novo Slovenijo in zavezništvom Alenke Bratušek za vstop v vlado. Danes poznajo pripombe strank k osnutku koalicijske pogodbe, zato je pričakovati jasnejšo sliko o možnosti zbližanja stališč. Prvak Desusa Karl Erjavec in predsednik SMC-ja Miro Cerar sta se sešla tudi v sredo in ne vidita ovir za vstop stranke Desus v vlado, po besedah Cerarja pa dogovori še niso dokončni. Julija je bilo v Sloveniji registriranih skoraj 116.200 brezposelnih, kar je 1% manj kot junija in 0,8% manj kot julija lani. Julija se je brezposelnost tako prvič leto znižala tudi na letni ravni. V evidenco brezposelnih so se minuli mesec prijavile 7.403 brezposelne osebe, med novo prijavljenimi je bilo 806 iskalcev prve zaposlitve, 1547 trajno brezsežnih delavcev in stečajnikov ter 4012 brezposelnih zaradi izteka zaposlitev za določen čas. Delničari Perutnine Ptuj bodo na skupščini konec avgusta med drugim odločali o pokrivanju skoraj 10 milijonov evrov lanske čiste izgube iz drugih rezerv, ter se seznanili z izsledki posebne revizije. Kapitalska družba pa skupaj z malimi delničari zahteva vložitev odškodninskih tožb proti upravi. Na Gorenjskem se z očitki o spornem prevzemu spopadajo še v enem velikem podjetju. Kriminalisti so zaradi zlorabe položaja kazensko ovadili 2 pravni in 4 odgovorne osebe v 2 večjih družbah, ki so zato, da bi družbama pridobili protipravno korist, manipulirali pri trgovanju z delnicami. Neuradno smo izvedeli, da gre za nekdanje vodstvo Gorenjske banke in Iskratela. Mariborski kriminalisti so po opravljenem ogledu kraja sredinega požara v Pesniškem zdravstvenem domu izključili možnost požiga ali malomarnost. Najverjetnejši vzrok za požar je tako napaka na električni napeljavi, kar pa morajo kriminalisti potrditi še z laboratorijskimi preiskavami. Zaradi požara je zdravstveni dom začasno zaprt, bolnike pa so napotili v ambulante v Maribor in Kungoto. Sicer pa bi nekatere prostore po prvih ocenah upravljavca zgradbe lahko za uporabo znova usposobili že v nekaj dneh. Jutri bo precej jasno, popoldne bo predvsem v hribovitih krajih severne in zahodne Slovenije nastala kakšna ploha ali nevihta. V soboto in nedeljo bo večinoma sončno. Popoldanske plohe in nevihte bodo nekoliko verjetnejše. Pihal bo jugozahodni veter. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Matej Korošec se z direktorjem linarškega podjetja Prevent Halog pogovarjal o prihodnosti podjetja. V Mariboru imamo posebna parkirišča za električna vozila. Mariborski odbojkarski klub je zaradi pomankanja finančnih sredstev skoraj da v celoti razprodal člansko ekipo. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.